Lepo zdrav družba v Paradi učenja. Danes se bomo pogovarjali, kako z učenjem priti od talenta do mojstra. Tako. Zato smo za tole oddajo zbrali enega talenta in enega mojstra. Tako, vsi vemo, kdo je mojster, ne? Ja, vsi vemo, kdo je mojster, ja, kdo je pač pol talent, pa to. Aleš, ti si se za stand-up komedijo začel ukvarjati kar pozno, ne? Kar pozno, res je. Koliko si star? 60, 70? Tako, zdaj sem imel glih 60-letnico, ja, smo tam praznovali, je bilo res lušno. Ja. Nisem te povabil, ker vem, da nimaš cajta. Sam kolege. Sam kolege vabiš. Ne, začel sem kar pozno. Ja, 29 let sem bil star, ko sem šel na delavnice, tam smo se tudi spoznala. Ne? Tako. In res, mislim, da nobenemu ni bilo jasno, da bom midva se s tem ukvarjala 10 let kasneje, pač tak pred polnimi dvoranami. Ne? Tako da je to bilo neka tako malo presenečenje, ne bi lahko rekel. Ja, in je v bistvu tudi lahko neka taka spodbuda, tudi za vas, da pač probate nekaj delati, kar je nekje shranjeno pri vas in mogoče se rata. Sej težko se dvorane kar napolnijo, to je res, ampak v bistvu nekako tako značilnost najnega poklica je, da ni prepozno, no, nikoli ni prepozno. Ja, probaš, pa potem vidiš, če ti je nekaj všeč, nadaljuješ, če so neki rezultati, to je neka, pri nas je to šlo res tako čisto organsko, neki nastopi so bili, jaz na začetku vem, da sem imel, dajmo to probati in na 10 nastopov moram narediti, tak sem si dal cilj, tudi če ne bo enega smeha. Če se neben ne smeje, jaz moram 10 naredi, samo zato, da se testiram. Ampak so bili eni 3 smehi, ne, tako da sem potem... Si kar strahil. Si kar strahil, ja. Ja, se pri tebi je bilo podobno, verjetno. Ja, jaz sem tak nekje skozi imel to, da želim biti zabaven. Jaz sem hodil na planinske tabore in sem tam govoril vice in sem vedno hotel biti tam neki v središču pozornosti ob ognju in je bilo neko v moji duši, ampak ko sem šel pa na to delavnico, je bil pa kot ta najpomembnejši korak. In potem se je kar samo začelo odvijati. Ne? In v bistvu, zdaj, to je res, da nek talent ali pa neko ljubezen smo imeli že prej, ampak ko smo pa enkrat začeli se s tem ukvarjati, je pa sam šlo naprej. To je takrat je pol res, taka specifika, se mi zdi, da je to, ko reče Američani, learning by doing. Ja. Da nekaj, kar začneš delati in se pol o tom potom naučiš vse stvari. Sam vrš, ja. Samo začneš. Pri meni je bilo tako res, da pri talentih je tako, se ne veš, kjerega imaš. Ne. In to je ta glavna zadeva, da probaš. In zato so take parade učenja in take zadeve so super, da greš probat. Greš na nek tečaj, pa potem vidiš. Če ti gre, super. Če ne, pač probaj še kaj druga. Nekaj se bo najdlo, ne? Do mojega 60 leta, evo, vidiš. Pa se lahko ukvarjaš s tem, kar hočeš. Je pa res, da je treba vztrajati. To je v bistvu tisto največ napotek ali pa največji problem. Pač, če imaš preveč stvari, ko jih probavaš, mogoče zgubiš malo fokus. Da se lotiš ene stvari, pa da jaz imam zdaj, ko imam 2 otroka, pač vedno tudi isto rečem. Če bo ta nekaj začela, pol hočem, da vsaj 2 meseca delata. Da ni zdaj ono, če ti kupim bobne, 2 meseca. 2 leti, pa 2 meseca za bobne. Sorazmerno sceno. Ja, več ko daš, dlje cajta vztrajati. Dlje cajta moraš vztrajati, ja. Tako da, to je to. Sam probaš, greš na parado učenja, tam ti bo vse povedal. In če ste slučajno uspešni, pa ste zdaj zaradi tega posnetka uspešni, se vete, delimo procente. Tako. Ajde. Ajde, zamete.